Posebno nalogo so si ta teden zadali delavci Mariborske snage, ki so preverjali, če tamkajšnji prebivalci pravilno odlagajo svoje odpadke. Ugotovili so, da nekateri še vedno ne razumejo, kaj sodi kam. Preverjali so, kaj vse se znajde v zabojnikih za odpadno embalažo in tja ne spada. Prvo, kaj imate te žogice. Ne? To, ja. v bistvu ne gre. Ne? Druga stvar je to, evo, to, kar sem prej razlagal, ne? Plastika. Ne? Uh-huh. Ta stvar ne gre še noter. Ne? Tenis žogce mečejo v embalažo. Jaz ne vem, a so te ljudje malomarni ali pa sam ne vejo, da se uporabljene žogce še vedno lahko uporabi kot okras na vlečni kljuki. Nač ni lepšega kot to. Ajde, mogoče prtiček na televizoru, ampak to se pa tako konča. A ima to še kdo? Vi imate, na LCD-ju ne stoji, kaj pa ne. Po drugi strani pa napačnega ločevanja navadnim ljudem ne moramo zameriti, ker imajo z njim več kot očitno težave tudi delavci snage. Zabojnik spada v bistvu vse tisto, kar smo mi prišli domov, smo porabili, kaj je bila neka vsebina bila v sami embalaži noter in potem v bistvu smo porabili in embalažo vržemo. Najbolj aktualni so bili za krofi, evo, mi smo krofe pojedli, embalaža se v bistvu je prazna in jo vržemo sem noter. Ne čist vedno. Ker embalaža od krofov je ponovati iz kartona, tako da ne sodi med embalažo, ampak med papir in karton. Oziroma bi, če ne bila masna od krofov, zato takšna sodi med mešane odpadke. A vidite, tudi najbolj preprost primer se hit zakomplicira. Ker je področju ločevanja odpadkov toliko zmede, se zdaj obračam na človeka, ki ima zadnje čase z ločevanjem kar precej izkušen. Našega obalnega korespondenta in sveže samskega moškega Marka Žerjala. Marko, nam lahko na praktičnih primerih razložiš, katere smeti spadajo kam? Čau, Jure, seveda lahko. Recimo, ko porabite papirnate brisače, kar je nekaj, kar se meni zadnje čase dogaja kar pogosto, pa potem prazne tulce vržete tukaj v papir in karton. Sicer ponovadi bi jih dal v večjo kartonsko škato in jih prinesel skupaj, ampak je za vse škatle porabila punca za selitev, tako da je zdaj moja hiša še malo bolj prazna. Potem ostanki hrane sodijo sem v biološke odpadke. Teh je zadnje čase kar precej, ker sem še vedno navajen kuhati za dva. Ta klobuk je še čisto v redu, tako da ga bom na mestu v smeti vrgu tukaj v zabojnik za obleke. Kupil sem ga enkrat, ko smo šli na počitnice v Dalmacijo. Ko smo bili še mladi in zaljubljeni. Pralni stroj po drugi strani ne morete preprosto vrši v kontejner, ker gre za kosovni odpad. Tako da za njega morate prav naročiti poseben odvoz. Moj sicer drugače še dela, ampak ga mečem proč, ker nekako odkar sem sam več ni nobenega doma, ki bi ga znal uporabljati. In seveda, prazne flaše od alkohola grejo tukaj v zabojnik od stekla. Hvala, Marko. Če boš daj rabu pogovor, se veš, poklič Celca ali pa Krojcerje. Hej, to je naš YouTube kanal, klikni na ta gumb in se naroči, da boš na tekočem. Polagaj pa nas tudi na Facebooku in na Twitterju, pa na ulici, pa na kakšnem javnem WC-ju.